lepa. Zdaj, verjetno je eden od problemov, ko skušamo pač govoriti o planetu opic, ta, da je na koncu dneva pač toliko zapovedati. Ne? Znotraj te franšize najdemo ideje rase, zgodovine, politične represije in tako naprej. Podan, se saj na prvi pogled zdi bolj smiselno govoriti o tem, kaj v teh filmih manjka. Zdaj, v napovedi sem nekako napovedal, da bom tole kratko predstavitev poskušal peljati skozi dve, recimo temu, problemski mesti ali pa delovni hipotezi. Prva bi bila ta, da se znotraj planeta opic preteklo kaže kot prihodnje. S tem mislim, da se zlomi ne zgolj neko zgodovinsko in logično sosledje, ampak se v resnici pod vprašaj postavlja tudi sama ideja napredka kot takega. Ne? Kot pravi Charlton Heston v originalnem filmu, ni vprašanje, kje smo, ampak kdaj smo. Tisto, kar je preteklo ali pa arhaično, se v planetu opic kaže kot prihodnje in vsaj načeloma vlada v imenu razuma. Ne? In tukaj je zanimiva predvsem ta zvezanost racionalnosti in oblasti. Po eni strani seveda moramo priznati, da so opice prikazane kot tiranske in avtokratske, sploh v filmu, ki smo ga gledali danes. Po drugi strani pa so sploh v originalnem filmu in tudi v knjigi veliko bolj poudarjene te racionalne karakteristike opic, njihova superiornost in to pač ne zgolj v fizičnem smislu. V knjigi je tako njihova civilizacija v bistvu povsem primerljiva z našo, identična, ne, z to razliko, da so pač prehodi za pešce narejeni nad cesto, ne, ko grejo po opice čez. In to pograbanje s časovnico je sicer neka inherentna karakteristika znanstveno-fantastičnega žanra. V primeru planeta opic pa je zanimiva, po mojem, predvsem zato, ker idejo regresije nekako združ z idejo napredka. In v tem tudi zadanejo neko sodobno družbeno dejstvo, ki napredek znanosti in tehnologije, ki se zdi avtonomen, enači s splošnim družbenim napredkom. Hkrati ne, pa je očitno, da se znotraj same družbe dogaja hude regresije, da se povečuje revščina in tako naprej. Posledično se vse te družbene regresije danes pogosto razlaga prav kot manko nekega znanstvenega pristopa k reševanju družbenih problemov, kjer je znanost razumljena seveda kot tržna sila. Zdaj, stava je, da mora pač obstoječi sistem obstati prav zaradi tehnološke racionalnosti, ki jo poseduje in tako naprej. Skratka, v ozadju lahko z malo domišljije, ne, pač najdemo to klasično marksistično tezo o povečevanju protislovi med produkcijskimi silami in produkcijskimi odnosi. Dobro, zdaj, druga problemska točka, ki sem jo hotel postaviti na začetek, je teza, da je v ozadju pri planetu opet vedno prisotna neka tiha predpostavka identitete. Imamo torej nek konflikt med ljudmi in opicami, ki izhaja iz takšnih ali pa drugačnih razlogov, hkrati pa bi v nekem popolnem svetu, kjer bi bilo vse lepo in prav in bi bili ljudje pošteni, tako naprej, v resnici razlika med ljudmi in opicami je zginila. In tovrstne, recimo temu liberalne interpretacije, niso pač zgolj del nekega filozofskega miljeja, ampak so nekako prisotne v ozadju vse od izida originalnega filma leta 1968. Sam za primer lahko tukaj recimo povem, da je Sammy Davis Jr. ne, ob izidu originala leta 1968 čestitev producentu filma Arthurju Jacobsu za to, da je naredil najboljši film o odnosih med črnci in belci v zgodovini. Jacobs mu je pa pol sicer odgovoril, da nima pojma, o čem govori. Ne. Ampak ok, pač teza, ki bi jo predlagal sam, je, da gre v osnovi v filmu za neko neodpravljivo razliko in da odprava konflikta v filmu ni v resnici nikoli možna. Ponovno bi to povezal z neko inherentno nemožnostjo kapitalističnega sistema, da odpravi razlike, ki so posledice tržnih procesov, konkurence in tako naprej. Zdaj, moj predlog je, da se te dve dokaj ohlapni tezi, ne, ali pa hipotezi, lahko pač relativno dobro uporabi kot neko splošno interpretativno smernico, ko gledamo v bistvu vse filme Planet opic. In če grem naprej, ne, zdi se, da je bilo ogromno nekih interpretacij originalnega filma z leta 68, kar pač tudi ni presenetljivo. Film je cool, je poln nekih hudih citatov, izšel je pač leta 68, ne, se pravi, leta, ko ubijajo Martin Luther Kinga, torej človeka, ki je, ne, če se spomnimo, hotel razredno vojno v imenu revnih. To je obdobje, ko se domnevno konča tako imenovani Jim Crow sistem, torej sistem, ki je perpetuiral rasno segregacijo v ZDA. Ponavad se kot trenutek odprave omenja ta Civil Rights Act iz leta 64, ki vsaj načeloma odpravil segregacijo v šolah, na delovnem mestu, javnih institucijah. Ne. Hkrati pa gre tudi za neko prelomno obdobje v smislu, da se začne neka nova doba, kriminalizacija revščine, ne, ki postane osnova za vso to, pa zgodi se kriminalizacija revščine, ki postane osnova za vso nadaljno rasno in vse druge diskriminacije in tisto, kar pač danes imenujejo novi Jim Crow. Tako, leta 68, tako po vsaj eni anketi, 81% Američanov meni, da ni v državi ne zakona, ne reda
in da so za to krivi črnci in komunisti. Iz ga leta, če dodam samo še to, no, je sprejeta razsodba Vrhovnega sodišča ZDA, ki se imenuje Terry vs. Ohio, v kateri so lahko policaji brez nekega utemeljenega suma preiskali posameznike, če so menili, da so sumljivi in tako naprej. Ne. In zdaj k temu momentu kriminalizacije se bom vrnil tudi proti koncu, zato zdaj to omenjam. Skratka, bilo je to neko jasno turbulentno obdobje in nedvomno pač to vplivalo tudi na film. Ne. Zdaj v luči tega in vseh teh mogočih interpretacij originala se zdi, da je film, ki smo ga gledali danes, ostal rahlo neopažen. Ne. Saj meni. Zdi se, da je film nekako izpraznjen nekih zgodovinskih specifik, kar je hkrati verjetno tudi še najbolj zanimiva stvar pri tem filmu, saj po mojem mnenju. Ne. In sama ideja, da se posname remake originala, je nastala sicer leta 1988 in trajala je kar 13 let, ne, da je vse skupaj kulminiralo v tem filmu, ki smo ga danes gledali. In bolj ko sem razmišljal o tem, bolj se mi je zdel, da če kje potem prav tukaj, ne, mogoče drži Fukuyamova teza o koncu zgodovine iz tistega eseja iz leta 1989, ne, samo da je pač univerzalna prevlada ideje zahodnega liberalizma, o kateri govori Fukuyama, v tem filmu izpade kot neka ideja, ki je popolnoma izpraznjena vsakega smisla, ne, prav tako kot ta zahodni liberalizem. Ne. Dobro, zdaj pač v luči tega, te sodbe okusa glede tega filma, ki smo ga gledali, ne, sem hotel danes povedati nekaj, kar se v resnici bolj nanaša na zadnje dva filma iz franšize Planeta opic, torej tisto dva, ki sta prišla ven za tem, ki smo ga gledali. Zdaj nekaj blazno dobrega razloga za to nimam, razen dejstva, da sta pač najnovejša in recimo tudi najbolj aktualna in recimo, da se s tema dvema filmova, ne, to bi bila pač moja hipoteza, ta zgodovinski prosti tek, ki bi ga sam pripisal filmu, ki smo ga gledali, nekako konča in se zgodovina sama ponovno zažene. Ne. Dobro, torej gre za film Spon planeta opic in Zora planeta opic in če začnem kar s prvim, torej Spon planeta opic. Zdaj, scenarij za ta film je bil spisan leta 2006, čeprav je film izšel ven leta 2011. Ne. In to sem jaz vzel kot pač nek indikator, neko smernico, da gre za predkrizni scenarij. Ne. Skratka, svet, ki ga prikazuje film Spon planeta opic, je skoraj da popoln. Ne. In zgodba je čisto kratko taka. Ne. Will Rodman, ki ga igra James Franco, dela kot znanstvenik v nekem biotehnološkem podjetju Gensis, kjer testira zdravilo za Alzheimerjevo bolezen, ki jo ima njegov oče. In to zdravilo testira na opicah, pojavijo se stranski učinki, predvsem agresija in ta testiranja se prekinejo. In Will vzame zdravilo domov, ga daje očetu, hkrati pa domov prenese tudi opico od Cezarja, čigar mama je bila med testiranimi opicami. In zgodba se nadaljuje tako, da Cezar pač kaže znak inteligence, tudi očetu se začne popravljati, ne, in tako naprej. In s časoma vse skupaj postane problem, Cezar je sedaj v zavetišče, odkoder pač potem začne odpor z ostalimi opicami, nekatere se prav tako razširi to zdravilo oziroma virus. In no, kakorkoli, no, recimo, da je mene zanima predvsem, kako se sama zgodba ujema z nekim predkriznim obdobjem, v katerem je bila spisana in sem bil pozoren bolj na to. Na prvem mestu bi tukaj omenil samo to iskanje zdravila, ne, za Alzheimerja. Zdaj svet, v katerem se dogaja ta film, je prikazan kot nek skoraj da popoln svet. Ne. Vse nekak cveti, krošnje drevesce, ziblje v vetru, bohotijo se tulipan in tako naprej. Ne. Krati pa tudi vlada ta znanost, tehnologija, podjetništvo, prave ideje in tako naprej. In posledično je pač vse, kar lahko človeka vrže iz tira, narava, neka naravna katastrofa, bolezen in tako dalje, s katero se pač človek sooči s pomočjo znanosti. In zdaj, kar je bilo meni zanimivo pri tem filmu, so bili pa predvsem prostori dogajanja. Po eni strani imamo ta redwoodski gost, do katerega pridemo preko Golden Gate-a, tja Will voz svojo opico na sprehode, to tihožitje in tukaj je dokaj očitno ponujena neka ideja, zelo očitno, ne, eskapizma, pobega v naravo, povratka v naravo in tako dalje. V drugem filmu, naslednjem, torej Spon planeta opic, ima prav tukaj opice to svoje malo primitivno mestece, ne, kjer lovijo, nabirajo, dokler jih pač ne zmodi človek. No, po drugi strani imamo v filmu prikazan še en veliko bolj pomenljiv prostor oziroma institucijo. Gre za to zavetišče, kamor tega Cezarja pripeljajo, potem ko ima teh par agresivnih incidentov. Ne. In to zavetišče varujejo te oboroženi nasilneži na čelu z nekim tipom po imenu Dodge Landon, ne, ki sam za zavetišče pravi, ne citiram, da je to stimulating environment where one is left to thrive. Ne. To zavetišče po mojem mnenju pripelje idejo nekega zaprtega sistema do zaključka in je v resnici povsem analogno osnovni neoklasični matrici ekonomske realnosti. Ne.
Gre za nabor določenih vrednosti, katerih dinamiko se lahko predvid, matematično in statistično. Gre za prostor, kjer se pač ta elementarna negotovost, ki jo ponavadi pripisujemo keynesovski ekonomiji, eliminira v imenu verjetnostne teorije in risk managementa. Ne? In tukaj se že nakazuje neka zveza med oblastjo, ki temelji na kriminalizaciji in osnovno ekonomsko matrico. Gre za popoln sistem, narejen za popolnega subjekta, ki je v tem primeru opica. No in ta sistem se sesuje, ne? Tako da Cezar razprši ta virus, še med ostale opice, zdriblja te varnostnike in opice pobegnejo. In to jim uspe prav z uporabo razuma, kar pomeni, da ta popoln sistem, ki temelji na razumu, pade prav zaradi svoje osnovne predpostavke, torej racionalnosti. In lahko bi tukaj rekel, da je racionalna izbira v okviru čistih tržnih pogojev nekako kot te opice v kletki. Ne? Vsaka opica ima svojo kletko in ko se odpravi ta loputa, ki jo ima vzgori, ne? Lahko tečejo ven, ampak samo ena smer, ki je vnaprej določena. Prispeva pa vse na isto mesto, ta centralni del, to igrišče, kjer se lahko igrajo, pretepajo, odločijo pač med sabo, kjer je najmočnejša in tako naprej. Vse to pač v okvirih tega, kar je dovoljeno in pod nadzorom stražarja. Ta centralni prostor je torej nekako trg. Ne? In skratka, opice na tem trgu so svobodne, vse do trenutka, ko pač podvomijo svobodo tega prostora. Takrat pa pač nastopijo te pazniki in sistem se izkaže za to, kar je, torej neka totalna in represivna institucija. Zdaj scenarij, kot sem rekel, je bil napisan pred krizo, ampak sama logika v resnici sta kot je prevladovala tudi po krizi. Torej, sistem lahko propade bodi si zaradi zunanjih šokov, nekih nepravilnosti v naravi, ki ni dovolj naravna, ne? Bodi si zaradi nekih pokvarjenih, zlobnih posameznikov, ne? Tako kot je v primeru tega filma Vode zavetišča, bodi si so samo pohlepni, tako kot je spet v primeru tega filma direktor podjetja, ki dela te raziskave. Ne? No, ta zmaga opic, ko pač pobegnajo iz tega popolnega zavetišča, se potem ponovi tudi na koncu filma na tem mostu Golden Gate, ker je jasno, da opice ne zmagajo zato, ker bi bile fizično močnejše, ne, ker je, se mi zdi, nekak prevladujoč motiv tega filma, ko smo ga danes gledali, ampak zmagajo zato, ker ima pač njihov vodja boljšo taktiko, je bolj pameten in tako naprej. Ne. No, zdaj, če grem naprej k naslednjemu filmu, torej zadnjemu, Zora planeta opic, tukaj opice na kratko, no, že živijo v neki svoji idealni protoskupnosti, medtem ko so ljudje obsojeni na življenje v tem postapokaliptičnem svetu brez elektrike in tako naprej. Skratka, kriza se je že zgodila in bila je huda, no do konflikta pač pride, ne? Ampak tudi do sprave, vse do trenutka, ko ena od opic po imenu Koba ne ustreli Cezarja in se začne konflikt in vojna. Ne? Torej, vzrok za konflikt je tudi tukaj nek pokvarjen reaktor, samo da je tokrat to opica, ki nosi ime Koba, torej ta slavni Stalinov vzdevek. Ne? Zdaj, cel čas se nekako gibljam okoli tega pojmovanja subjekta, ne? Že na začetku sem nekako skušal nakazati, da se mogoče znotraj vseh teh filmov zgodi nekaj proaktivnega ravno na ravni subjektivnosti. Zdaj, tist, česar se bom zdaj bežno dotakl, za voljo izpeljave je pač Marksova teorija blagovnega fetišizma, torej eden tistih ključnih delov Marksove teorije. Marks pravi, da so v kapitalizmu odnosi med producenti strukturno odsotni in lahko zato v medsebojne odnose producenti stopajo zgolj preko menjave reči stvari. In ker je pač v pogojih blagovne produkcije razmerje med ljudmi strukturno odsotno, se to razmerje kaže kot razmerje med stvarmi. In te reči imajo družbene lastnosti, ukolikor se ljudje do njih vedejo, to treba dodati kot do blag. Skratka, praksa fetišizma je nekaj, kar se pojavlja, tako da se hkrati zastira. In poanta Marksove teze o družbenih odnosih med rečmi je v tem, da se zaradi strukturne odsotnosti neposrednega družbenega odnosa med osebami, ta družbeni odnos lahko konstituira le v sferi menjave stvari. Zdaj, iz tega izhaja različne teorije, recimo Lukačeva, ne, ki pravi, da je pač rezultat tega procesa ta, da so delavci popolnoma reducirani na objekte, da postanejo objekti, po drugi strani pa recimo Frank Fischbach pravi, da ne gre za redukcijo delavcev na objekte, temveč nasprotno, da delavci objekte izgubijo, da so od predmetov ločeni. Zdaj, zakaj to govorim? Ker sama ta izguba objektivnosti je nekaj, kar se na nek po mojem mnenju zanimiv način kaže, če primerjamo knjigo z originalnim filmom in tem filmom, ki smo ga gledali danes. Ta izguba se kaže kot tisto, kar tem filmom manjka, ne? To sem omenil na začetku. Zdaj, zanimiv mi je nek moment srečanja. In govorimo o srečanju kot trenutku, ko pač astronaut ali pa skupina astronautov prispe na planet in nekoga sreča. Ne? Zdaj, v filmu, ki smo ga gledali, v resnici ni bilo prav veliko videti. Ne? Mark Wahlberg prije na planet, sreča par ljudi in skupaj že bezijo pred opicami. V originalnem filmu iz leta 1968 se to srečanje zgodi malo bolj počas.
Charlton Heston in dva astronauta gredo plavat in potem jih najprej te ljudje najprej vzamejo obleke, jih razmečajo po gozdu in potem jih opice začnejo preganjati. No, bolj zanimiva pa je zgodba v knjigi. Ne? Tukaj gredo protko plavat in naletijo na to žensko, da je ime Nova. In poleg tega, da opazijo, da se ni sposobna nasmehant, opazijo še, da se zelo boji njihovih oblek, da skače stran od oblek in tako naprej. In to v knjigi res močno poudarja, na ta strah pred oblekami in stvarmi. Še več, te domorodci so tisti, ki astronaute prvi fizično napadajo, prav zaradi teh oblek, jih pretepajo, slečejo in potem plešejo po njih. Ne? In tukaj imam dva citata iz knjige, no, samo da ponazorim. Prvi, the curious thing about this aggression was that it wasn't exactly directed against our persons, they were not after our lives, but after our clothes. In drugi citat, these beings were roused to fury by objects, things that were manufactured provoked their anger as well as their fear. Skratka, v knjigi je ne zgolj nakazana, ampak močno poudarjena ta izguba objekta in pripisana tem domorodcem, medtem ko so opice seveda oblečene. Zdaj, okay, tukaj v zadju si lahko recimo z Maldo Mišlije predstavljamo to teorijo blagovnega fetišizma. Torej bolj zanimivo je, kako je ta vidik v filmih nekako izpuščen ali pa zanemarjen. V nekem splošnem oziru pač lahko rečemo, da so obstajale prepreke temu, da bi pač ljudje nastopali goli v filmih in tako naprej. Ampak ob tem moralističnem vidiku je nedvomno tudi nek drug vidik ali pa pozicija, iz kjer je enostavno nesmiselno ali pa nepotrebno prikazati to, kar je bilo poudarjeno v knjigi. Ne? In jaz bi rad pač pa vsaj namignil, da vendarle je nek smisel te nesmiselnosti. Ne? Zdaj, če se vrnem k Marksu, ne, poanta otujitve po Marksu, vsaj po eni interpretaciji, je ta, da se človek najprej izgubi v produktu svojega dela, potem pa izgubi sam ta produkt, ta objekt in s tem tudi svet. Ne? Gre torej za dvojno izgubo. Ne? Kar je zanimivo okle pri planetu opic je to, da je okay, v filmih ta aspekt zanemarjen, ampak samo zato, ker je tako nesmiselen. Ne? Pozicija teh domorodcev je nezamisljiva, nerodna je. Ne? Zakaj sovražiti objekte, v čem je fora? Ne? In jaz bi rekel tako, ne? Po Marksu je razlika med osebo in ločjo pogoj možnosti, da se menjava sploh zgodi. In ker domorodci te razlike nočejo videti oziroma se je bojijo, tudi menjava ni možna in stojijo v neki nepopravljivi zadregi. Ne, zdaj, če še enkrat citiram iz knjige še en drug citat, ne, ko govori o srečanju s tem dekletom, pravi it was simply that her gaze would not or could not withstand mine. Ne. Mislim, da ne gre toliko za to, da je bil tip tok antipatičen, da ga ženska ni mogla gledati, gre za to, da ga ni mogla prepoznati kot subjekta, prav zaradi stvari, zaradi oblek. Ne. Skratka, pripoznanje je bilo blokirano zaradi stvari, kar je po mojem mnenju ena boljših gest te knjige, ker je očitno, da je v kapitalizmu ravno obratno, torej pripoznanje omogočajo stvari, vendar hkrati na neko tojen način, ki rezultirajo neprepoznanju in izgubi. Ne. Zdaj, če sam še malo vlečem to analogijo naprej. Ne. Eden od paradoksov, morda to ključen paradoks pri blagovnem fetišizmu je ta, da se družbeni odnos lahko izrazi zgolj v stvari, hkrati ne, pa ta stvar ni družbeni odnos, ker je izraz neke ekvivalentne forme. Skratka, paradoks je ta, da družbenega odnosa ne moramo enačiti s stvarjo, hkrati pa ga ne moramo izraziti drugače kot v stvari. In moja stava je ta, da se v tem srečanju ta paradoks za nek trenutek pokaže. Ne? Prav zato, ker se vendarle med seboj srečajo ljudje. In če bilo recimo tako, da bi naleteli na neke primitivne opice, ki bi sovražile obleke, to ne bilo čudnega. Ne? Ker pa naletijo na ljudi, se zgodi ta bizarna zadrega, ki jo lahko z malo domišljije. No? Pač beremo kot temeljni paradoks blagovnega fetišizma. Ali pa z velik domišljije. Zdaj, tukaj bi verjetno lahko stvar nadaljeval še v kakšno bolj lakanovsko smer, v smislu, da je sam pogled objekt, ne, kjer spet te domorodci ne prenesejo niti pogleda, niti stvari, ampak to je neka druga zgodba. No. Zdaj, če probam počas zaključiti, skratka, veliko sem skakal levo, desno, do starega filma, pa novejših in tako naprej. Ne. In če se na koncu vrnem tistemu citatu Marksovemu o tem, kako je anatomija človeka ključ za anatomijo opice, bi dodal, da je mogoče bolj kot na opico in človeka potrebno v tem kontekstu dati poudarek na sam ključ, ne, torej na samo to anatomijo. In en del tega je sigurno teorija blagovnega fetišizma, ne, pri Marksu. Ne. Nekateri bi dejali, da je to v bistvu vse, ne, recimo pa še Rubin. Zdaj, na začetku sem omenil dve problemski točki, kjer je po mojem mnenju smiselno zagrabiti filme iz te franšize. Ena se dotika časovnice, druga recimo temu političnega subjekta. Nekako sem skušal pokazati predvsem pre knjige, na neko zame problematično mesto z ozirom na pojem političnega subjekta v kapitalizmu. Ne. Hrati pa moram dodati, da se filmi tej problematični točki uspešno izognejo ravno zato, ker so v skrajni instanci nek poskus apologije tega, kar se dogaja. Ne. In, če gre po marksistični teoriji v kapitalizmu za neosebno dominacijo kapitala, za nek samoreproducirajoči se avtomatizem neosebne instance kapitala, ne,
Pa v filmih Planeta opet najdemo krivca, najdemo nek osebno zrak vseh nelagodij, ne? In to seveda ni lastnost samo teh filmov, ampak bi rekel kar na splošno filmske produkcije danes. Ne? In dodal bi, da se na ta plastičen, umeten način pogosto dojemali tudi ta rasna razmerja, črnci, belci, ki naj bi bila neka velika tema v ozadju teh filmov. Ne? Tako recimo zanimivo, da imamo občutek, kot da v novejših filmih ni več potrebno tematizirati rasizma, kot da je to stvar preteklosti. Hkrati sem pa skušal pokazati, ko sem govoril o tem zavetišču, da se zgodi nek premik, ne? Na ravni institucije oblasti, ki je povezan s kriminalizacijo revščine in nekakšnega neformalnega izključevanja črnske populacije iz ameriške družbe, torej to, kar imenujejo novi Jim Crow. Tako da lahko v tem kontekstu rečemo, ne, če za konec, ne, da imajo danes v ZDA po zaporih večji procent črnske populacije kot Južnoafriška republika na vrhuncu apartheida, da 90% ljudi, ki so zaprti v ZDA zaradi drog črnih, ne, pa vendar se s tem prav vse pač razlaga v rasno neutralnih terminih. V vseh zaprtih je 2/3 ljudi zaprtih zaradi drog, ne, in kar se da spet vse locirati v leto 82, ko je Reagan razglasil vojno proti drogam in se je začela ta gonja, ki jo spremlja temu primerna zakonodaja, ki kriminalizira revščino v ZDA in ohranja ta sistem rasne segregacije. Skratka, rasa ni izginila, nadomestil je kriminal, ne, v osnovi bojega pa je nekaj razredni konflikt, ki je redko ali pa nikoli prikazan. In to porivanje kriminala v ospredje pa je nekaj, kar lahko pa spet spremljamo v kulturni produkciji, ne, kjer so se razbohotile te serije, kjer sta policija, policijska oblast in znanost kot neka avtonomna sila močno povezani in nastopata skupaj, ne, recimo CSI pa te novejše zadeve. Zdaj pa mi je teksta zmanjkalo, tako da. Tako da zdaj pa je čas za vprašanja, komentarje, tako da kar izvolite. Pa mislim, da mikrofona ne rabimo, ali? Bo. Ja, ta fanta s prekovnim fetišizmom. Vem, če se strigam, oziroma res rabim prekovni fetišizem zraven, da razložiš to. Pač averzijo do predmetov. Zdaj, moj, da pač, mislim, obstaja neka, ne, mislim, vse je dal to smer in debetirati, ampak ne vem, če rab, mislim, da je za to, da pač rabiš sam, ne vem, hegla. Oziroma je to do poanta, da pač se je treba, da je povnanjene v predmeti znak omike in potem ljudje, ki niso omikani, so pač tam nekaj ravni, so malo pač verze od tega. Mislim, ne vem, če imaš pač, ne vem, ali imaš lahko kritiko kapitalizma v tem obnašanju ljudi v Ma ne, lahko imaš pa nek, mislim, lahko imaš to, da najdeš, kaj manjka filmom, no, to sem jaz pač iskal, kaj zdaj manjka filmom, zakaj niso, zakaj niso filmi, ki govorijo o razredu, ne, to, jaz sem bolj to iskal in lahko rečeš, da je to zdaj posiljeno, to sem iskal, ne, ampak, mislim, je res poudarjeno v knjigi, ampak seveda, ja, lahko s Keglom, lahko tudi s kom drugim, da služiš, zakaj so te goli ljudje se tako obnašali. Kolikor ni, ste le povabljeni naslednji teden, zdaj, a je isti torek ob sedmih? Ok, v torek ob sedmih? Četrtek. A, četrtek, ok. Aha, v četrtek ob sedmih. To mislim ob osmih. Kako? Aha, ok. Torej, vabljeni v četrtek ob osmih na naslednji film z naslovom Film Trg. Predavala pa bosta Marko Bauer in pa Primož Krašovec. Tako da, hvala.